Slovesnost se je začela z mašo, ki jo je v nabito polni cerkvi vodil nekdani dekan teološke fakultete Janez Juhant. Dejal je, da domobrancem zgodovina daje prav, saj so se uprli komunizmu, kot daje prav tistim, ki so se uprli nacizmu. Nikoli, je poudaril Juhant, pa zgodovina ne bo dala prav spletkarjem, ki teptajo resnico, pravičnost in dostojanstvo. Ne se ve, ne, kaj se je dogajalo tok let nazaj. Končati bi imali s tem, tako in tako. Jedni drugi bi imali svoje priznati. Naredili smo napako in odnehamo. V nadaljevanju je zbrane nagovoril predsednik SDS-a in nekdani premier Janez Janša. Dejal je, da je 20. stoletje v Evropi rodilo dve veliki zli, nacionalsocializem in komunizem. Tisti, ki so že pred okupacijo dve leti kolaborirali tako s Stalinom kot s Hitlerem, nimajo danes nobene moralne pravice drugim očitati kolaboracijo. Po dveh. In še. Državljansko vojno v Sloveniji so povzročili komunisti in to načrtno, zato da bi lahko prevzeli oblast, ki sicer na svobodnih volitvah nikoli ne bi dobili. Po Janševih besedah je bil tudi pri osamosvajanju Slovenije naš glavni nasprotnik slovenski komunistični vrh. In še danes nam, tako Janša, vlada na genocidu in privilegijih ukoreninjena struktura. Šele po razgradnji teh monopolov bo mogoča tudi sprava v narodu. Še pred njo se morata prej zgoditi resnica in pravica. Do tega ne bo prišlo samo od sebe. Nobeno zlo ni propadlo brez odpora. Ta je danes nuje. Slovesnosti so se poleg več sto domačinov in drugih udeležili poslanki SDS-a Eva Irgl in Alenka Jeraj, poslanka Nove Slovenije Iva Dimic, France Cukjati, Mojca Kucler-Dolinar. Neodgovorno bi bilo zanikati resnico. Gotovo ne moramo biti veseli, da je takšna, kakršna je, ta temna plat naše zgodovine. Vi mladi veste resnico, kar veste, ampak je, resnica je zelo kruta, veliko bolj, kot se vam predstavlja. Tudi jaz, ko sem bila tako kasneje rojena, pa še zmeri čutim, no, da je to ena, da je bila to zelo ena težka stvar in zdaj, ko to prihaja počas na dan, nam je vsem lažje. Tudi to, da se o povojnem času pripoveduje mladim, je korak k spravi, smo še slišali.